Dober dan. Danes smo imeli zelo konstruktiven sestanek s predstavniki občin slovenskih. Tema je bil skladen regionalni razvoj oziroma nov zakon in strategija, ki se pripravlja. Po pogovorih se je izkazalo kot prioritetno dvoje. Na eni strani, da naredimo skupne napore skupaj z razvojnimi regijami, da več razvojnega denarja pridobimo najprej iz Bruslja v Slovenijo, potem pa ga razporedimo skladno s potrebami, z dejanskimi potrebami regij. In da so regije pri tem v nekem delu tudi bistveno bolj avtonomne, kot so danes. Drugi zaključek je pa bil ta, da če želimo biti pri tem uspešni, se moramo tudi nekoliko boljše organizirati razvojne pisarne skupaj z regijami v Bruslju, ki bodo lahko potem regijam tudi pomagale pri pridobitvi večjega denarja. Ob tem bi pa rad predstavil še eno iniciativo, in sicer Šuterjev zakon je bil zdaj potrjen, čakamo na njegovo uveljavitev. Vmes se je že oblikovala oziroma skupina za spremljanje tega zakona. Skupina je sestavljena iz strokovnjakov iz varnostnega področja in pa kazenskega prava. Vodil jo bo gospod profesor Lobnikar. Tisto pa, kar bi želel podati, je, da poleg te skupine, ki se bo ukvarjala s spremljanjem kaznovalne oziroma varnostne problematike, bomo pa v kabinetu prevzeli koordinacijo tudi še nad pobudo za integracijo. Ta pobuda bo šla v smer, in to smo danes župani tudi naslovili, da bomo v dveh regijah v Sloveniji, se pravi v jugovzhodni Sloveniji in pa v Prekmurju, izbrali eno romsko naselje, v katerem bomo poskušali zgraditi arhetip takega romskega naselja, ki bo lahko lepo sobival tudi z večinskim prebivalstvom. Ne gre se samo za pravice, gre se tudi za odgovornosti, ki se bojo morali v takem naselju seveda tudi udejanjiti. Poskušali bomo zgraditi naselje, ki bo na eni strani imelo urejeno lastništvo, urejeno infrastrukturo, tudi urejen dostop do javnih storitev, še posebej izobraževanja, hkrati pa bodo prebivalci v celoti spoštovali zakonodajo Republike Slovenije in prevzeli nase tudi vse dolžnosti, ki jih imamo vsi običajni Slovenci. Želimo na takih pilotnih projektih, na enem v Prekmurju, na drugem v jugovzhodni Sloveniji, dokazati, da v resnici romska skupnost lahko z nami tudi sobiva, takrat, ko so pravila jasna, znana in jih vsi upoštevamo na enak način. Hvala lepa. Zdaj, če so še kakšno vprašanje glede zakona, je tukaj gospod Srečko Đuro, da lahko še na karkoli odgovori. Dober dan tudi v mojem imenu. Čakam na vprašanje ali... Ja, Erika Štuler, Radio Slovenija. Jaz sem v bistvu hotela vprašati, če ste govorili z predstavniki občinskih združenj tudi o večletnem finančnem okviru in o pogajanjih za obdobje 28-34, zdaj je komisija pripravila nek dopolnjen, popravljen predlog. Če sem prav razumela, ga Slovenija ocenjuje kot korak v pravo smer, pa me zanimajo utemeljitve, zakaj je tako, kaj je zdaj drugače. Pa če lahko mogoče še bolj podrobno razdelate, kaj je s temi pisarnami v Bruslju. Hvala. Torej, današnji sestanek pri predsedniku vlade skupaj z reprezentativnimi združenji občin dokazuje, kako velika prioriteta je za vlado Republike Slovenije skladen regionalni razvoj. Seveda je ta skladen regionalni razvoj močno, se pravi, prežet tudi z učinkovitim črpanjem kohezijskih sredstev. Dejstvo je, da se na tem področju dogajajo spremembe. Republika Slovenija te spremembe intenzivno spremlja, skupaj z prijateljicami, državami, katere v velika sredstva vlagajo predvsem v manj razvite razvojne regije. Se prizadevamo, da kohezija ostane močna, da se ohranijo ključna načela in da pri načrtovanju novega načrta za nacionalna in regionalnega partnerstva čim bolj, se pravi, upoštevamo potrebe razvojnih regij. Dejstvo je, da želimo kohezijo prilagoditi potrebam regij in v luči tega se tudi pripravlja zakon o skladnem regionalnem razvoju, se pravi te spremembe, ki uvajajo pomembne novosti. Prva bistvena točka je nov način izvajanja razvojne politike na državni in regionalni ravni in pisarna razvojnih regij v Bruslju. Upoštevajoč dejstvo, da bo kohezijskih sredstev v bodoče manj, želimo, se pravi, okrepiti našo prisotnost
v Bruslju, ravno z ciljem, da smo čim bolj uspešni na centraliziranih razpisih Evropske unije. Na ta način načrtujemo, se pravi, odprtje pisarne tako razvojnih regij, kot tudi želimo dati možnost reprezentativnim združenjem, da odprejo tam svojo pisarno in ustvarijo neko močno sodelovanje in povezovanje, ravno z ciljem, da dosežemo višjo kakovost življenja oziroma da dvignemo produktivnost delovnih mest v Republiki Sloveniji. Kot veste, si Ministrstvo za kohezijo in regionalni razvoj vse skozi prizadeva za politiko močne regije, močna Slovenija. Mi imamo v tem trenutku, se pravi, eno razvojno regijo, ki je izjemno močna, to je osrednja slovenska, in ostalih 11 razvojnih regij, ki imajo potencial, da postanejo zelo močne, potrebujejo pa premišljene ukrepe in projekte. In ravno s pomočjo sprememb zakona o spodbujanju skladnega regionalnega razvoja in osnutke strategije regionalnega razvoja do leta 2050 ravno te izzive uspešno nagovarjamo. Danes smo imeli zelo uspešen pogovor s predsednikom vlade skupaj z vsemi združenji in verjamem, da bomo do konca mandata sprejeli tako zakon kot tudi strategijo regionalnega razvoja. Gašper Petovar, RTV. Mene pa zanima, kdaj bi se potem ta zakon lahko začel uresničevati in koliko denarja si dejansko obetate kot izplen iz tega? Torej, zakon se bo začel izvrševati takoj, ko bo sprejet. Zakon takoj načrtuje, se pravi, sprejem in pripravo strategije, temu sledijo sprejem regijskih razvojnih programov, istočasno za sprejemom vseh teh dokumentov se pa dogaja tudi pogajanje in proklamiranje na ravni Evropske komisije, torej za naslednjo finančno perspektivo. Mi želimo finančna sredstva iz kohezije pripeljati, se pravi, v akcijski program za izvedbo strategije regionalnega razvoja in znotraj finančnega obdobja definirati sektorske ukrepe in sektorske projekte, za katere bo pristojna država, hkrati pa tudi določeno avtonomijo prenesti na razvojne regije, da znotraj dogovora za razvoj regij prepoznajo tiste ključne ukrepe in projekte, ki prispevajo k razvojni specializaciji oziroma nekim razvojnim izzivom posamezne razvojne regije. Še eno vprašanje bi imela. Lahko ste bolj konkretni, zdaj že zelo dolgo čakamo, ne, ta zakon, dolgo se že usklajuje, je že pripravljen tako daleč, da bo šel na vlado na naslednjo sejo ali s predsednikom vlade smo se pogovarjali, da bi na terenskem obisku vlade v Zasavju zakon bil tudi predstavljen in sprejet. Do takrat moramo še določene zadeve uskladiti, predvsem v luči tega, da damo večji poudarek na dvigu produktivnosti. Namreč, če mi želimo močne regije, je ključno, da v vsako razvojno regijo pripeljemo delovna mesta z višjo oziroma visoko dodano vrednostjo. Naš cilj ni, da se posameznik vozi na delo v srednjo slovensko razvojno regijo oziroma v sosednjo državo, ampak da v kraju, kjer živi, ima čim bliže delovno mesto, ki pa zagotavlja neko višjo oziroma visoko dodano vrednost, hkrati pa ima neko hitro, se pravi ta prebivalec, pa da ima neko hitro dostopnost do nekih osnovnih storitev, kot so šola, šport, vrtec in da je to, se pravi, ta dom v zdravem, varnem, zelenem okolju. Najlepša hvala. Hvala tudi vam.